Ne, meni se zdi nenavadno, da mečejo družine ven zaradi dolgov pod 150 evrov, hkrati pa vemo, da so se nekateri direktori in menadžeri so izčrpavali podjetja, se zadolževali, ta podjetja uničali, ogromno ljudi je ostalo brez službe, ampak te isti ljudje hodijo okoli svobodno. Ampak oni niso odgovorni za to, ker to je vse, naredili so vse legalno. Vse po zakonu. Ljudje, sigurno je še kakšna zgodba, dejte povedati na glas. Važno je, da nas slišijo tle čez cesto. Pol jim bomo pa v šesa odmašili.